nazaj, Jernej je tokrat z mano. Pozdravljen, Jernej. Lep pozdrav, digitalno tokrat. Tokrat Virtualno, digitalno. digitalno. Eno leto nazaj smo se nazadnje videli, takrat si poklepetal z našim Izijom v oddaji. Kako pa je sedaj, ko je to preko spleta? Ja, hecno, ne. Ne morem reči, da smo se navadili, ker, ne vem, je pa le stik v živo, ne, to je nekaj čisto drugega. Ampak, dobro, če ne gre drugače, si pa tako pomagamo, ja, okej. Upam, da bo kaj kmalu ta stik v živo in da se bomo lahko videli v oddaji. Še bolj pa upam, da se bomo kaj videli na kakšnih koncertih, kako je bila ta koncertna sezona 2020, ko je bilo vse ukinjeno. Ti je uspelo še vmes kaj nastopati? Ne. Ne, imeli smo en plan za veliki koncert v Novem mestu maja lani, ampak itak, to so zdaj čisto. V enem letu se lahko v življenju glasbenika toliko stvari spremeni, dejansko lahko že novo kariero narediš na čisto drugem področju v tem času, ne. To je res, spomnim se oddaje, takrat smo tudi bili februarja skupaj, ko si omenjeval ta koncert maja. Mi smo se že veselili, predvsem jaz, ker sem nekako še rockerka po duši in sem vesela, da imamo takšne glasbenike pri nas. Pa se kaj nadaljuje zdaj v letošnjem letu, mogoče kaj predstavljeno? Ja, načelno je zadeva še aktualna, še načrtovana, samo nimamo datuma, smo optimistično za 26. februar najprej v jesen predstavili, ne. Tako da prejšnji teden je bil res dober koncert, ne. Nič, ko se bo to zares odprlo, takrat bomo potem kakšen datum potrdili, ker prej res nima smisla. Je pa res, da skozi ustvarjam, ne. To pa drži. Tako, če so koncerti bili sedaj ustavljeni, ustvarjanje pa se ni nehalo. Tudi mi smo si lahko pogledali zdajle tvoj videospot, ki je izšel 4 mesece nazaj, se pravi še v tem času. Oprostite, to ni moj svet. Kaj nam pove ta naslov, s katerim se marsikdo poistoveti? To je čisto moj neposredni odziv na to od te korone, ki ga imamo zdaj že eno leto. Vmes sem še malo tako izrazil svoj pogled na celotno situacijo, tudi družbeno, konkretno v Sloveniji. Mislim, da se marsikdo poistoveti s tem, se najde v tem besedilu noter. Ne vem, če bi jih 5 dvignilo roko v Sloveniji, ki bi rekli, to pa je moj svet, ne. In glasbenik pač lahko opozarja, protestira, razmišlja najbolj tako, da naredi komad, ne. In jaz sem to naredil, da sem to neko frustracijo, ker ni nam fajn, ne. Se ne, da trpimo zdaj tule, ampak to ni naš način življenja, to ni naš svet, seveda to tudi ni moj svet, ne, in sem pač to dal v komad, ker sem to najlažje zventiliral, to frustracijo potem tako, ne. Mi je všeč, da daš na takšen način frustracijo ven, zame je to sicer narava, verjamem pa, da za vas glasbenike ni drugega kot sedaj, da ne prenehate in pa začnete na polno ustvarjati. Imaš morda še kakšen način, da se sproščaš? Tako kot ti, ki si rekla naravo, absolutno vsak dan grem za 1 uro v hosto, po možnosti sam, da res odklopim misli, dosti sem z računalnikom, tudi službeno, in se spočije glava, možgani, oči se spočijejo, ne. To je že pred tem sem jaz to tako delal, zdaj v tem korona času pa vse več ljudi tudi videvam, ki se tako odklapljajo, ne. Plus v mojem primeru še muzika, no. Tako združiš torej dva taka čudovita elementa. Pa potem nastajajo kakšne nove ideje, ko si zunaj, oziroma kdaj dejansko nastajajo pri tebi ideje? Zelo veliko stvari, ko pošljem možgane na pašo v gozdu, se potem marsikakšna stvar se skristalizira, kako hočem pa, ne vem, ta projekt zapeljati, kako hočem pa to rešiti, kako hočem pa, ne vem, v gozdu se najdejo rešitve, ne. Vsaj jaz za sebe govorim in tudi marsikakšne ideje za komad sem že dobil, ali pa, ne vem, kako bi neki videospot lahko posnel, ali pa, ne vem, naslov novega albuma, karkoli. Če pustiš kreativi, se bo začela stekati slej ko prej, ne. Če pa glava prepolna, vse, kar je prepolno, ne, tudi voda iz kozarca se začne zlivati ven, ko je preveč, ne.
naravno ravnovesje to. Ja, res je. Ampak sem pa vesela, no, da si tako kreativen in da to daš tudi v svojo glasbo in pa v spote. Malo sem šla prebrskati tudi in vidim, da sploh pri tem spotu, ki smo ga sedaj pogledali, ne samo, da si naredil glasbo, besedilo, še poješ, bas, kitaro, pa še aranžma, mislim, ni da ni, ne. Ja. Predvidevam, da to ogromno enega dela, ki stoji za tem. V bistvu je že vseh, no zdaj v marcu je lahko menim 10 let, kar se grem to svojo samostojno glasbeno kariero, ne, po odhodu iz DMP. In sem že od samega začetka na tak način delal, se pravi, da sem sam naredil vse komade, besedila, tekste, kar pa tudi drugega, ne. Glasbo, aranžma, produkcijo, kitare sem zmeraj sam odigral vse, večinoma tudi base. In mi to v bistvu, bom rekel tako malo vrtniško, rutiniran način, kar se same tehnične izvedbe komada tiče. Seveda, tisti feeling, duša, srce, ki daš v muziko, to pa nima nobene veze z obrtništvom in rutino, to je pa fajn, pač naučil sem se te stvari delati, ker danes ima res lahko vsak muzičar doma svoj studio in zakaj ne bi to izkoristil, ne. Prav je tako, ampak res kapo dol, no, za takšne podvige moram reči, da verjetno, no, že nastajanje takšnega spota zavzame veliko dela, sploh če si ti toliko oseb v eni na tem projektu. Ja, v bistvu spote že od nekdaj dojemam kot eno tako nujno zlo, ne, nimam neke igralske želje ali pa karkoli. Je pa nujno, da ga imaš danes, ker da sem komad avdio obliko daš ven, si naredil sem pol posla, ne. Ker danes se glasba, to vemo že dolgo, se predvsem tudi gleda, ne. Pač se treba prilagoditi, ne. Ja, in drugače tudi dojemamo, ne. Če gledam zdaj iz našega poslušalskega stališča, glasbo verjetno čisto drugače dojemaš, ko jo zraven tudi začutiš in pa vidiš, ne. Ja, Zdaj bomo ja. pa v nadaljnjem, po koncu najinega pogovora, pogledali še en tvoj spot, ki je pa zelo svež. Bi morda nam zaupal kaj več o tem? To je komad All They Say, All They Do. Vse, kar naredijo, vse, kar govorijo. Po domače bi lahko rekli, je moj prvi komad v angleščini. Ni prvi, ki sem ga napisal v angleščini, je prvi, ki sem ga posnel in izdal uradno v angleščini. Zdaj v tem času, jesen pozimi, ko smo imeli res dovolj priložnosti in časa razmišljati, kako glasbeno zadevo naprej peljati. Mislim, kaj pa če bi malo drugače pristopil k zadevi kot običajno, in sem na spletu poiskal glasbenike iz tujine, konkretno bobnarja, klaviaturista in vokalista iz Združenih držav. Se pravi, da je to v bistvu slovensko-ameriški komad čist. Pa tudi besedilo sem napisal pač v angleščini tokrat in ni tistega slovenskega naglasa, ki ga ima večina slovenskih glasbenikov, ko se trudi v angleščini, ne. Zveni res pristno, ne. Tako da odkril sem neko glasbenikov, to je Nashville, Tennessee, ne, ker samo tipkaš, ne vem, bi imel basista, ki je delal z Johnnyjem Cashem, ja, ni problema, ne. Kogarkoli dejansko skoraj ne jameš danes prek interneta. In ne vem, rezultat je en tak, zelo sem ponosen na ta komad, se mi zdi, da je zelo redo ratal. Zmiksal ga je moj dober glasbeni prijatelj Efe, Andreja Flego. Tudi je začutil ta komad in je res v ta miks dal tisti svoj prepoznaven pečat, tako da lahko rečem sem na koncu juhu. Juhu bomo pa tudi mi rekli, ko si ga bomo pogledali. Je pa zdaj to neka prednost, ne, ta virtualni svet, da si se dejansko lahko povezal tako z tujimi ustvarjalci. Ja, v bistvu to je kot en tak, jaz temu rečem, švedski bife, ne. Prideš in dejansko lahko izbereš, ne vem, bi imel črnski pevski zbor, Klik, seveda, Mastercard mora tle biti, ne. Brez tega ni več danes. Ampak hočem to povedati. Res si lahko omisliš kogarkoli, če si le lahko to privoščiš. In tudi ena taka druga energija je, ne. Ljudje z drugega konca sveta
imajo v svojih glasbenih genih čisto drugo podlago kot mi, tlele pod Alpami, in že to naredi nek tak par procentov drugačen zvok, ne. Jaz zmeraj v svojih projektih ciljam na to, da bi bil naslednji projekt vsaj malo drugačen od prejšnjega, ne. In če mi to uspe narediti, sem naredil ogromno, ne, ker imamo pač tistih par tonov, tistih par akordov in pol kombinatorika, gor, dol, levo, desno, ne, 90% vsega že prežvečenega in če ti kdaj tako rata, da je res žebljico na glavico, si lahko pač toliko bolj ponosen na to, ne. Lepo, da gledaš to kot na neko izkušnjo z vsakim komadom znova. Ja, ampak to, kar sem zdaj recimo poskusil, me je toliko navdušilo, da absolutno mislim na ta način naprej delati, ne. Kar ne pomeni, da ne bom s kakšnim slovenskim pevcem kdaj sodeloval, da ne bom sam kakšnega komada še zapel, ampak res, to je po, ne vem, zdaj špilam kitaro nekih 30 let, nekih dobrih 20-25 let se na pol ali pa zares profesionalno ukvarjam s tem. Se mi zdi, da je to ena taka dobrodošla osvežitev za moj način dela, ker delam večinoma sam, ne. Ja, super, jaz podpiram takšne odločitve. To pomeni, da v nadaljnjo lahko še najdemo kak angleški projekt od tebe. Sigurno, imam nekaj komadov že več ali manj dokončanih, vsaj sam songwriting, so tudi že angleški teksti, ampak se pravi, zdajle pomlad naj živi ta komad. Vmes v tej karanteni sem pa začel delati še en vzporeden projekt, to je pa inštrumentalni kitarski album, rockerski, za dušo. Gre pa tudi, v polovici sem ga že dokončal, no, tako da zdajle spomladi ga mislim v miru dokončati, da bi šlo pol nekje do konca pomladi ali pa poleta, pa mogoče pol na izi jesen ven, tako da letos nova plošča 100% bo. Super, to pomeni, da se spet vidimo, držim pesti, res, zato ker bo v studiu, ampak še bolj, da ti tole uspe tako, kot si si zadal. Jaz komaj čakam, sploh ko si rekel inštrumentalni rock album, nekaj za mene. Tako da imej me v mislih takrat, da se res slišiva in pa verjamem, da bodo tudi naši gledalci silno komaj čakali na ta tvoj projekt. Absolutno se slišimo takrat. Kaj pa imaš kaj drugega? Kako si zadal letošnjo leto, ki je majčkeno drugačno, rečemo, kot od ostalih let, ampak mislim, da ne bo tako, kot je bilo lani. Imaš morda še kakšne druge načrte, čeprav že z albumom je toliko dela? Kar se glasbe tiče, mislim, da tle je to, pa da ga dobro potem v drugi polovici leta spromoviram. Mislim, da je kar že začrtana pot za letos. Ne vemo pa sploh, kaj bo, kako bo, kdaj se bodo odločevalci odločili končati to epidemijo, ne. Tako da, ne vem, pustimo času čas, medtem pa lahko za sebe povem, da sem skozi v pogonu, skozi ustvarjam in ni se zabiti, no, da bi zmanjkalo zaenkrat idej, ne. Enkrat jih bo, ampak ni še ta dan tukaj. In mislim, da ne bo kaj kmalu, ker vidim, da res toliko ustvarjaš, danes kar 2 nova videospota, ki jih lahko predstavimo, album, ki se pripravlja in pa tudi lani si prišel z albumom, ne, Stik se, če se prav spomnim, je bil naslov. Zdajle bo maja že 2 leti, kar je zunaj. Ne vem, ke pol tako nazaj razmišljam, ne, ko ta cajt leti, ne, zdaj pa sploh, ne, kaj 2019 sem že to doven, ono, čisto Čas gre, tako. že sam sebe včasih težko dohajam, ampak je boljše od preobilja pregorevati, kot pa ne. Lepo si to povedal, ampak mene pa najbolj veseli, no, da ne glede na ukrepe, ne glede na čas, ne glede na nepredvidene situacije, kreativa ne počiva in da si tukaj zelo dejaven, tako da sem zelo vesela, tako, nekako nas navdihujete, no. Ena pot je naprej, ne. Na tem svetu se čisto vse enkrat konča, tudi mi se bomo enkrat končali, ne, v fizični obliki in tudi ta situacija se bo enkrat končala. Ko bojo dosti testov prodali, kaj. Upamo, da bo to kaj kmalu in pa da bomo imeli čim več časa uživati v glasbi in pa v naravi in pa mogoče z glasbo v naravi, kakorkoli. Jaz ti želim ogromno novih projektov, kar pomeni, da se bomo še velikokrat videli.
Tudi, tako kot sem prej rekla, glasbeniki nas nekako navdihujete, ker dejansko niste, ni bilo zatišja, no, z glasbene poti, čeprav vemo, kako velik izpad je to predvsem za vašo branžo in pa ni koncertov in pa tega, ampak ste vseeno ohranili ta stik z publiko, zato res hvala lepa za take trenutke in pa res si želim, da bo tega še čim več nadaljno. Jaz pa se zahvaljujem za povabilo v tole super oddajo, ki je tudi fajn, da ne glede na razmere, da take stvari še zmeraj obstajajo, da lahko mi tudi predstavimo te, ker tudi zato delamo, da lahko potem predstavimo, ne. Tako da hvala tudi z moje strani. Tako, hvala lepa. Jernej, mi pa čas je, da si pogledamo tvoj nov videospot, o katerem si nas tako navdušil in verjamem, da vsakdo komaj čaka, da ga sedaj sliši. All They Say, All They Do. Zanimiv lirik video, ne? Neka ilustracija, te pa nisi verjetno sam delal. Ne, te pa nisem sam delal, se pa pojavim v tej ilustraciji na sredini, kot v tistem delu komada, kot kitarski solo, pač tam pa moram biti jaz narisan, ne. Že nikam, ne. Ja, tako ena taka sporočilo tega komada je ne odnehati, ne obupati, stopaj po svoji poti, čeprav ti bojo polena pod noge metali, ljudje smo pač takšni, ne. Tista pot, ki je tvoja, je prava za tebe. Ne moreš stopati po poti nekoga drugega, ki je to njegova pot, ne. Tako. In vedno bodo polena, a veš, to nam potem da. Zmeri bodo, ja, kaj bojo drugi rekli, zmeri bojo rekli. Tudi če je vse v redu, prav delaš, ne, bo nekdo imel neke pripombe, ampak gre za to, da si ti zvest sam sebi, svojemu poslanstvu, svoji duši, svojemu srcu in potem nimaš kaj zgrešiti, ne. In s to pristnostjo prej prepričaš, kot pa z neko zlaganostjo, ne, z nekim imidžem ali pa ne vem, zmeraj je vsebina bolj pomembna od embalaže, ne. Čeprav danes so taki časi, da je tudi embalaža pomembna. Zato sem se pa počesal prej zjutraj. No, lepo, da si izkoristil to za tvoje frizerske momente. Ja, bi pa tudi jaz tako rekla, polena bodo, ampak najbolj pomembno je, da si jih sami ne mečemo pred sabo in pa da gremo in pa stremimo k temu, kar nas v bistvu najbolj navdušuje in pa veseli, tako da mislim, da tukaj si. Naj jih mečejo, ker imamo potem to za kurjavo, ne. No, tako, evo. Upam, da ne bo kaj kmalu zima, zdaj so tako topli dnevi. Jernej, želim ti čim več lepih trenutkov tudi v naravi, da boš šel zdaj malo na sonček, na sprehod. Mi pa res časa si pogledamo tvoj videospot in pa tako, kot sem rekla, komaj čakam, da prideš s kakšnim novim izdelkom in spet poklepetamo. Z veseljem, hvala lepa, enako. Hvala tudi tebi, sedaj pa si pogledamo od Jerneja All They Say, All They Do.